Pravljica o papagaju Kokiju in izletu. V prelepi stari vili ob jezeru je v lični železni kletki, ki je bila z debelo vrvico obešena pod visokim stropom, živel papagaj Koki. Njegovo domovanje ni bilo prostorno. V tesno odmerjenem, ograjenem prostoru se je nahajala mala posodica z okusno hrano. Svežo vodo mu je gospodarica po potrebi dolivala kar od zunaj. Koki je večino časa preživel na gugalnici, ki jo je z umirjenimi gibi prožil v enakomerno, komaj zavedno gibanje. 1, 2, 1, 2 je žvrgolel in včasih dolge ure neumorno preverjal svoje pevske sposobnosti. Nenehno čeblanje mu je predstavljalo še posebno vrlino. Kadar je bil dobre volje, je znal neprekinjeno govoriti ali piskati, včasih tako hitro, da so šle njegovemu sostanovalcu kar dlake pokonci. Še posebno ga je zabavalo žvižganje v melodičnih tonih in oponašanje različnih zvokov iz okolja. Z drobno glavico je nihal levo in desno in njegove velike oči so med kovinskimi rešetkami zvedavo strmele proti odprtemu oknu, ker se je vedno dogajalo kaj zanimivega. V kotu spodaj je na udobni zofi lenobno dremal njegov prijatelj, Mucek Črnko. Kot nam pove že njegovo ime, je bil črn kot ogle in ponoči so iz trde teme včasih pomežiknile le njegove zelene oči. Pa ni bilo vedno tako. Pri gospodarici je bival že dalj časa in ko je le ta nekega lepega dne obesila Kokijevo kletko pod strop, se je Črnko takoj začel sliniti ob misli na slastno pojedino in neprestano krožil pod Kokijem, ne da bi za trenutek izpustil pogled z njegovega obličja. Gospodarica ga je z dolgo metlo že prvič pri priči kriče nagnala iz sobe in potem se je zgodil pravi čudež. Kadarkoli je Črnko samo dvignil pogled proti papagaju, je le ta zgolj ponovil gospodaričine doneče besede. Črnko, priden, takoj na kavč. Črnko, priden. In že se je Črnko pohlevno stisnil v kot in na zofi od strahu skoraj utrpnil. Besede so vedno zalegle in od tedaj sta bila vedno najboljša prijatelja. Ko si je njegova gospodarica nekoč privoščila obilno malico, je ostanke hrane zalučala kar skozi okno. Nekaj drobtinic je obtičalo na okenski polici in kmalu je tu nastal pravi ptičji direndaj. Vrabčki, taščice in drobne siničke so pričeli nemudoma zobati ostanke hrane in s frfotanjem plašili in odganjali drug drugega z namenom, da bi si lahko zgolj zase priborili čim večji delež. Glasno čivkanje ter prerekanje je spodbudilo Kokijevo pozornost. Tako je opazil, da tu ni bilo nobene poštene delitve, kaj šele iskrenega prijateljstva, da so se tako spopadali za pičle drobtinice. To je bilo res nenavadno in Kokiju, ki je imel hrane vedno na pretek, resnično tuje. Črnko samo dremlje in se lenobno preteguje, je nejevoljno zapiskal skozi priprti klunček. Na vso moč si je zaželel spremembe in nove, vesele družbe. Halo, pernati prijatelji,
obiščite me in oglejte si moj lepi dom, ki so ga ljudje zgradili samo zame, je v veselem tonu začivkal. Nihče se ni niti ozrl, kaj šele, da bi mu namenil kako drobno pozornost. Frfotanje in prerekanje za zadnje drobtinice je bilo pomembnejše. Zdajci pa je drobna sinička le dvignila pogled proti Kakijevi kletki in še v istem trenutku ji je predrzen vrabec izmaknil tako težko prislužen zalogajček iz drobčenega klunčka. O, ti predrzni tat, je jezno začivkala. Ne skrbi, pridi k meni, je veselo zažvrgolel Kaki. Tu je hrane dovolj za oba. Črnka je dogajanje na okenski polici dodobra predramilo in v pogledu na pernate dobrote so se mu začele takoj cediti sline. Črnko priden, takoj na kavč, Črnko priden, je zavreščalo iz Kakijeve kletke. In že se je Črnko pohlevno potuhnil nazaj na zofo in ubogljivo priprl oči. Kakšen pogum in kakšna moč, da se te ustraši taka zverina, je presenečeno zapela senička in se previdno in nezaupljivo spustila na streho Kakijeve kletke. Jaz sem Sina, se je predstavila. In jaz sem Kaki, se je nenavadni obiskovalki samozavestno priklonil naš junak. Ne gre drugače, veš, moram varovati zaloge hrane pred vsiljivimi kradljivci, zato sem jo zaščitil z rešetkami, je samozavarovano dejal in Sini kar s klunčkom pričel podajati slastna posušena semena. O, kako je to okusno, to so pa prave dobrote, je z navdušenjem pripomnila Sina. Prav lepo imaš urejeno tukaj in kakšen blažen mir. Veš, zunaj smo stalno v strahu, visoko zgoraj na drevesi stalno kroži roparska ptica Kanja z velikanskimi krili, smrtonosnimi kremplji ter zakrivljenim klunom stalno preži na nas in je pravi strah in trepet. Drugače pa doli ob jezeru domujeta dve veliki beli ptici, veličastna laboda, pravo čudo narave. Ob pomankovanju je čas hitro mineval in Sina se je morala kmalu posloviti. Kaki se je nemo zazrl za svojo novo prijateljico, ki je kot blisk švignila skozi okno. Črnko je skoraj nevidno zastrigel z ušesi ter le za hip premaknil svoj smrček. Verjetno je klavrno sprevidel, da se mu je slasten zalogaj dokončno izmuznil iz ostrih krempljev. Kaki je otožno prislonil glavico ob vrata svoje kletke. In glej ga šmenta, zdajci so se le-ta nenadoma cvileče odprla. Hopala, kaj je pa sedaj to? Je začudeno zakrilil s perutmi. Verjetno edinstvena prilika, da si ogledam širni svet. Jupi! Ni dolgo razmišljal. Še pod čarobnim vplivom Sininega navdušujočega žvrgolenja je razprostrl živo pisana krila in že pristal na okenski polici. Prvič se je ozrl v dal proti jezeru, proti zelenju ter belim pticam, ki so se šopirile na prosojni gladini. Črnko je v kotičku dremavega očesa opazoval vse dogajanje in ko je končno dojel, kaj se je pripetilo, je ves prestrašen skočil z zofe in otožno zamjavkal. Ojoj, ne, kam odhajaš, Kaki? Zbal se je, da bo zavedno izgubil svojega pernatega prijateljčka. Še v sanjah si ne bi mogel
predstavljati tišine, ki bi nastala brez Kokijevega neumornega čebljanja. Saj se mi bo še zmešalo brez njegovega poskakovanja in piskanja, kako bom le dremal in užival pravične sanje brez njegovega neprestanega hrupa, je jezno zapihal. Pomiri se, mačkon, saj bom šel samo na kratko potovanje v tujino, mu je domišljavo in prevzetno zabrusil Koki. Ves začuden je opazoval tuji svet okoli sebe in negotovo poplesaval po robu okenske police. Koliko neznanih glasov in zvokov, prav moteč hrup in kakšne čudne vonjave, je nezadovoljno začivkal. Čisto nekaj drugega, kot mi je pripovedovala sina. Nelagodno je zaplohutal s perutmi in se previdno odrinil s police. Kako se je prestrašil! Najprej je kot kakšen ploščad kamen v prostem padu zgrmel v globino, potem pa je v smrtnem strahu začel tako panično kriliti, da se je končno ustavil v zraku. Se trudil sunkovito razprostreti drobcena krila in naposled le varno zajadral nad drevesnimi krošnjami. Tu pa je šlo za las, si je vdahnil. Tako dolgo nisem letel še nikoli. Sem že kar malo utrujen, se vidi, da stalno poležujem v kletki. Zdajci so kot strele z jasnega okoli njega začele švigati temne lise. Skoraj je treščil v jato vrabcev, ki ga je komaj zaobšla. Kaj boš pognal korenine tu v zraku ali kaj? Spoštuj vendar prometna pravila, je čivknil najstarejši med njimi, ga še enkrat jezno zaobkrožil ter se nato hitro pognal za ostalimi. Ti turisti res mislijo, da jim je vse dovoljeno. Kakšna nadutost, se je namrščil Koki. Imajo komaj malo močnejša krila kot jaz, pa mislijo, da se jim moramo zaradi tega vsi klanjati. Je se začivkal ter frfotaje pristal na najbližji veji. Ej, pazi malo ti pobarvanko, kaj nič ne vidiš? Skoraj bi mi pomendral tretjino nogic. Jaz je tik ob njem, kriče zastokala zelena stonoga. Pa nikar me ne poskusi pohrustati, se ti bo namreč zelo slabo pisalo, je še zabrusila in se tako kot črnko krčevito zvila v neprebojen klobčič ter proti Kokiju sovražno uperila svoje drobcene bodice. Prijaznost pa taka, je Koki nejevoljno stisnil svoj klunček in se ozrl proti vrhu visoke stavbe, kjer se je nahajala njegova okenska polica. Globoko je zavzdihnil in žalostno skomignil z rameni. Današnji izlet je potekal daleč pod njegovimi pričakovanji. Mogoče pa je najlepše res doma, samo da tega ne vemo, dokler doma ne izgubimo, je pomislil. Zakrilil je s perutmi, se dvignil nekaj 10 metrov više in najprej pristal na nekem tujem, a zelo prostornem balkonu. Samo da si malo odpočijem, je zasopihal. Taka daljna potovanja so res naporna. Le kdo živi v tem stanovanju, je zvedavo pomislil. Za velikanskim steklom je opazil majhno punčko z lepo spletenimi svetlimi kitkami, ki je čepela sredi kupa plišastih igrač in pol tiho prepevalo.
Ni manjkalo medvedkov, kužkov, zajčkov ter srnic. Le kakega ptička ni bilo videti. To je pa res pohvalno. Moja gospodarica stalno gleda le v svoj telefon. Še navadne knjige nisem videl v njenih rokah, je pomodroval Koki. Mogoče bi pa lahko večkrat priletel k njej in bi se igrala skupaj in veselo prepevala. Komaj se je malo oddahnil in že ga je čakalo novo presenečenje. S klunčkom si je skušal poravnati in urediti razmrščeno perje in ko je slučajno obrnil drobno glavico, je od strahu skoraj obnemel. Iznenada so se čisto od blizu vanj uperile in pobulile velike zvedave oči, ki so skoraj izstopile iz jamic okroglega debelušnega obraza. Hitro je dojel, kaj se dogaja. Mali, kuštravi pobalin je s tresočimi se prsti stegoval svojo desnico proti Kokijevemu drobnemu teleščku in ga že skoraj zgrabil za trup. Mama, mama, hitro, pisani kanarček, ujemiva ga, je od vzhičenja in veselja kričal in se od razburjenja tako slinil, da je Koki skoraj oglušel in se utopil v njegovi vlažni sapi. V zadnjem trenutku se je hitro prestopil in sklonil drobno glavico, tako da ga je ogromna dečkova dlan zgrešila prav za las. Zadnjimi močmi se je frfotaje dvignil do domače police in se ves zadihan pričel tresti od prestanega strahu. Vražji smrkavec neizobražen, je vidno razburjen ob dregetanju vsega ubogega teleščka, Koki je jeclajoče izustil komaj nekaj besed. Pobarvan kanarček, pa še kaj. Jaz sem vendar kraljevski papagaj, Koki, iz najbolj plemenitega ptičjega rodu na svetu. Ta zunanji svet pa mi ni prav nič všeč, je začel nejevoljno modrovati, ko se je zdajci kar naenkrat stemnilo in črna senca je v zamolklem pišu zakrila sončno svetlobo. Mjav, se je Črnko kot izstreljen naboj pognal na okensko polico ter v dvignjeni preži zapihal proti neusmiljeni roparici še tik preden je s svojimi ostrimi kremplji uspela pograbiti ubogega Kokija. Rešitev je prišla res v zadnjem hipu. Tu je res šlo za mišjo dlako, je v šoku čivknil Koki. Pogumni Črnko je brez pomišljanja zastavil svoje življenje, da je lahko nesebično obvaroval svojega prijatelja. In ni minilo veliko časa, le nekaj bežnih trenutkov, ko je Koki že tičal za varnimi vrati svojega doma in se še vedno tresel kot šiba na vodi. Hvaležno se je ozrl proti Črnku in otožno začivkal. Črnko priden, Črnko priden. Pravega prijatelja res spoznaš v nesreči in tudi Koki je sedaj po svoji najnovejši dogodivščini spoznal, da toplega in varnega doma sam ne bi več kar tako zamenjal za nekaj neznanega in tujega. Ob Črnku se je od tega dne počutil res varnega in mu je od sedaj še bolj ljubeče posvečal svoje papagajske sonate in napeve. Zavedal se je, da sta ljubeča družina in varen dom res neprecenljiva in največje bogastvo, več vredna kot vsi zakladi širnega sveta.
Sem ter tja malo oponašam gospodaričine besede, pa se mi vsa zadovoljna smehlja in mi takoj natrosi zvrhano posodico najbolj okusne hrane in vedno nalije sveže vode. Le zakaj bi se spopadal z vsemi nevarnostmi, ki morda prežijo name, že na okenski polici? In tukaj imam resnične prijatelje, zaščitnika Črnka in sino, ki mi poroča o vsem, kar se dogaja v daljnem svetu. Je veselo zažvrgolel, se globoko oddahnil in nagajivo pokimal dremajočemu rešitelju, ki je veselo predel na zofi. Črnko priden, Črnko priden, Črnko priden.